To je najbolj ekstremna dirka na svetu. Voziš, dokler gre. Sam moraš voziti, brez spremstva. Sam se znajdeš vse. Sam iščeš proge. Prej si pripraviš, da greš po GPS-u, pa po Garminu. Gre torej za ekstremno kolesarsko dirko, na kateri je kolesar prepuščen sam sebi. Spiš na klopci, pod drvom in tak. Hrano si kupiš v trgovini. Za sabo imaš za pol dana, pol si pa kupiš ostalo. 4200 km dolgo progo pa morajo kolesarji premagati v 15 dneh. Limit je 15 dni. Ja planiram tam 12 do 14 dni. Tako nam je v sredo razlagal Boris Pupič. Dopoldne je še delal v svoji trgovini, ob 3 popoldne pa se je preoblekel in se, kar iz trgovine, podal na ekstremni podvig. Prejšnji mesec sem imel 2200 vitali sem vozil. Pa mislim, da je bilo brez problema, pa tudi zdaj ne bi smelo biti problema. Treniram skozi, moraš imeti kondicijo, moraš sedeti na biciklu praktično 20 ur dnevno, ampak druga pa vse v glavi. Kaj ga vleče na tako ekstremno kolesarjenje, niti sam ne ve. Na poti pa se boji edino... Kač. Če se kje v grmu bležeš, kač, drugače pa ni. Tako nam je zagotovil, preden se je podal s kolesom do Ljubljane, nato s kombijem do starta dirke v Belgiji. Na pot ga je pospremilo nekaj črnomajskih kolesarjev, prepričanih. Da je to res tura, ki je ni vsak sposoben. Ampak Boris se že poznamo po teh podvigih, tako da mu zaželim vso srečo in bomo z njim. V mislih bodo z njimi tudi njegovi svojci in delavke v njegovem podjetju, ki pravijo. Da mu želimo srečno pot in naj zdrav pride nazaj. Ja, ja sem mu želela srečno pot in da se mi doma vrne, da ne bo ostal kje. Mene ni strah. Jim je zagotovil Pupič, preden se je z majhnim nahrbtnikom na hrbtu podal na 4200 km dolgo preizkušnjo, ki ga bo na poti do Istanbula vodila tudi skozi Novo mesto.